Na Mikloševem sejmu je bilo tudi letos v urbanem središču živahno. Uvod v sejemsko dogajanje je popestril pihalni orkester Murska Sobota in tako na sejem privabil prvega dobrega decembrskega moža. Skozi sejemski vrvež se je s svojimi spremljevalci sprehodil Miklavž. Med potjo smo ga srečali tudi mi in ga poprašali, kakšna je bila pot do Murske Sobote. Pot do Murske Sobote je bila zelo vetrovna, grozil je dež in toča, zdaj pa je posijalo sonce. Ali so bili otroci pridni in veseli njegovih daril, je Miklavž povedal. Letos so pa pošiljali zelo veliko želja in so se hvalili, kako so pridni in kako se pridno učijo in imajo dobre ocene. Mislim, da so se zvečer skrivali, ko je okrog ropotalo, se nihče ni upal iti pogledati, ko pa je našel otrok darilo, je bil vesel. Miklavž je Mursko Soboto obiskal za spremljevalci. Parkelni so pa tako poredni, da niti nočejo z menoj hoditi, nekam so se zgubili. Ti naši angelčki so pa res lepi. Ja, eni so se zredili od lanskega leta, ne vem, zakaj jim tako dobro gre. Ali se bo vrnil spet naslednje leto, Miklavž pove. V Murski Soboti je takšna tradicija, ki jo ne moramo izpustiti. Mora biti vsako leto, saj je sveti Miklavž ali sveti Nikolaj zavetnik mesta in vsega tega kraja. Vsako leto naj se Miklavž vrne, da bo otroško veselje. Mikloševega sejma se je udeležil tudi župan Mestne občine Murska Sobota. Včeraj smo z prižigom lučk nekako stopili v ta praznični december, danes nadaljujemo z Miklavževim sejmom. Seveda smo zadovoljni z obiskom, veliko ljudi je prišlo kljub nekoliko slabšemu vremenu, ampak za ta letni čas je to čisto normalno, tako da sejem nekako poteka po ustaljenih tirnicah in vidim, da ljudje so zadovoljni in je lepo in prav. Sejem za naše mesto pomeni neko obogatitev tega življenja, kakor tudi vsi ti dogodki, ki se bojo zvrstili v decembru, zato tudi ob tej priložnosti vabim vse občane in občanke, da se tudi udeležijo vseh teh dogodkov. Skupaj z Zavodom za kulturo, turizem in šport smo pripravili bogat program, tako da verjamem, da se za vsakega nekaj najde in da bo res ta letošnji december tukaj v naši mestni občini Murska Sobota čaroben. Ob tej priložnosti je župan vsem občankam in občanom Murske Sobote izrazil želje ob prihajajočih praznikih. Seveda ob prihajajočih praznikih želim vsem skupaj, da bodo ti prazniki mirni, topli v srcu in da skupaj potem zakorakamo optimistično v novo leto in novim izzivom nasproti, ki nas tudi čakajo. O organizaciji Mikloševega sejma smo v vprašanju Tomislava Zrinskega, direktorja javnega podjetja Komunale iz Murske Sobote. Organizacija kot vsaka je naporna, seveda mi to moramo pripraviti po noči, da je zjutraj pripravljeno in pa potem tudi pospravljanje, seveda, ki traja spet po noči, da je zjutraj, kot da sejma ni bilo. Na letošnjem sejmu se letos predstavlja 250 ponudnikov. Kakšne so novosti sejma? Novosti kaj dosti ni, je pa pač v sklopu tega drsališče in pa včeraj seveda bilo prižiganje lučk, tako da bo zvečer še lepše, kot je zdaj po dnevi. Kar se pa tiče programa letos, ob 10. seveda pihalna godba Murska Sobota, ki jo vidite v ozadju, ob 12. prične skupina Skok, vse tja zvečer do 6. ure, pol 7. Je pa letos sejem odprt do 8. zvečer, kar je pa novost. Do sedaj so vsi sejmi, tudi trezino sejm je bilo odprto do 6. Tako da smo podaljšali čas. Ob pol 11. in pa ob pol 4. pa seveda za otroke najbolj pričakovani Miklavž. Koliko obiskovalcev pa pričakujejo letos? To je težko oceniti, ampak vedno jih je tam se obrne okrog 2000 obiskovalcev. Na sejmu je svojo ponudbo napolnil prazne želočke obiskovalcev tudi gostinski ponudnik Miki Bar iz Ižakovcev. Vsako leto pridemo na trezino pa na Mikloševo sejm. Naša ponudba je takšna dobra, pristna, domača, pasulj, klobasa, langaž, dobro vino kujano, čaj, brez alkohol, tako za vsakoga se nekaj najde. Zdi se mi, ko ljudje kar prihajajo, sicer tudi z te moje pozicije ne vidim glih tako vse dobro,
ampak no, zgleda, ko bo. Če vreme zdrži, teda dobro. Zdaj za inog kaže dobro. Zdaj smo itak še rano vero, zdaj še ljudje delajo, računamo na kakšno malico še s podjetji, pa te od večera, ko itak petek, se znanti zadržijo, kako to je, ne, petek, dan za začetek vikenda. Vipamo, kada je vrede. Kaj več bom pa te drugo leto povem, kako je bilo. Miklavž je na koncu vsem Pomurkam in Pomurcem zaželel. Želel bi to, da se preveč ne strašijo, ker nas vsi nekaj strašijo z temi globalnimi težavami. Naj bo naš dan veselja, naj bo naša vas, naj bo naše mesto, mesto miru, mesto sreče in srečanj, kar se bomo srečevali vse povsod, kjerkoli se bo dalo. Pa vse pozdravite okrog, da bojo otroci veseli in da se bomo skupaj veselili. Vesele praznike, pa v novem letu dosti miru in sreče. Letošnje Miklošovo senje je minilo v iskrivem in družabnem srečanju med ljudmi, ter tako popestrilo uvod v praznično dogajanje mestnega središča. Upamo lahko le, da bo iskrivost med ljudmi v naslednjem prihajajočem letu še nadalje bogatila življenja ljudi.